Danes imam pripravljeno za vas eno poslastico, oziroma ne vem zdaj, če bo za vse poslastica, ampak načeloma za tiste, ko me sledite, ponavadi pa spremljate na YouTubu, pol veste, da me ta tema ful zanima. In sicer pogledali smo danes 3 študije, malo bolj na hitrico, zato da ne bo predolg podcast. Dve nista čist sveži, nista od ful stari, ena je pa čist sveža, v bistvu sem danes naletel na njo. Vse 3 študije se tičejo postenja in sicer različnih oblik, niso v vseh 3 študijah ista oblika, ampak ena študija gleda mišično-proteinsko sintezo in kaj se zgodi, če se postimo, ena gleda, kaj se zgodi s postenjem oziroma postenje v primerjavi z kontrolno skupino pri izokalorični dieti in kaj se zgodi z določenimi markerji. Tretja pa gleda, kaj se dogaja, če imamo kalorijski deficit in če je to superiornejše proti klasičnemu kalorijskemu deficitu ali pač ni razlik med postenjem pa klasičnim kalorijskim deficitom. Zdaj, moje osebno mnenje je še vedno tako, da na papirju postenje oziroma določene vrste postenja niso superiornejše od kalorijskega deficita za izgubo telesne mase. Ampak, če pa pogledamo malo bolj v praksi, je pa moje mnenje, da postenje je superiornejše. Tako iz vidika metabolnih markerjev, tako tudi iz vidika na dolgi rok, ali pa na kratek rok, ali pa iz vidika nasploh samo ohranjanja mišične mase med izgubo telesne mase oziroma med tem, ko hočemo izgubljati telesno maso. Nasploh, če gledamo samo telesno maso. Ne govorim zdaj to, da če boš ti delal postenje, boš pa 5-krat hitreje prišel do svojih rezultatov, kot pa če boš delal klasični kalorijski deficit. To ne. Ampak mislim, da če gledamo one nianse, oziroma so določene vrste postenja, ko se naredijo na pravi način, so superiornejše klasičnemu kalorijskemu deficitu. In zdaj bomo tudi videli v nadaljevanju, zakaj tako mislim, pa ene par drugih zadev, ko jih tudi še jaz nisem vedel. No pa že gremo kar na prvo študijo. V tej študiji sem že govoril in sicer na svojem Instagram profilu, tule gre se bo zdaj slika pokazala ali pa tu, bom pa tudi v opis delil link, pa si lahko greste celo objavo prebrati tudi na Instagram. Mi je bila ta študija po mojem najbolj všeč od vseh 3, zato sem jo tudi zdaj dal na prvo mesto. Je pa študija, ki je bila randomizirana, navzkrižna študija s kontrolno skupino, ki je trajala vse skupaj 17 oziroma skoraj 20 tednov. V prvi vrsti, kaj dam tule pokaže, da je študija kvalitetna oziroma moč študije še mogoče malo poveča, je prvo to, da so bili posamezniki, ki so bili v študijo vključeni, so bili ljudje, niso bile živali, teda študija je bila na ljudeh, bila je randomizirana s kontrolo. So pa tek naredili, da je bila navzkrižna, se pravi, vsak sebi je bil kontrolna skupina, kar je ful super zaradi tega, ker izključimo genetiko, izključimo okoljske dejavnike in res vidimo, kaj rezultati govorijo tudi v praksi, ne samo pač na papirju. Skratka, študija je trajala skoraj 4 mesece, to pa zaradi tega, ker so prvo posameznike, vse, ko so jih imeli, so dali na en režim prehrane, zdaj naprimer to je bil Early Time Restricted Eating, in so 5 tednov bili na tem režimu, potem so imeli pa 7 tednov vmes pauze, oziroma washout period se reče, to je pa v bistvu so naredili zaradi tega, da ne bi imel prva intervencija, ne bi imela vpliv na drugo intervencijo, se pravi, 5 tednov ena intervencija, 7 tednov pauze in pol 5 tednov druga intervencija in pol so pač primerjali rezultate. V študiji so sodelovali tokrat samo moški, stari so bili, mislim, da med 41 pa 51 let, se pravi neka srednja starost. Bili so pa vsi, oziroma vsi so kazali znake prediabetesa oziroma so imeli nek rahel metabolični sindrom, se pravi, z glukozo so imeli probleme, oziroma njihov metabolizem je imel malo probleme prebavljati glukozo, niso bili glih optimalno zdravi. Se pravi, po mojem mnenju dejansko kaže povprečno populacijo, zdaj svetovno, ko je v bistvu, po mojem mnenju, tam okoli 70% je takih, ko so v bistvu že prediabetični. Teda tudi vzorec je bil načeloma dober. Res je pa, da je bil pač samo moški spol. Ok, obe intervenciji, se pravi in Early Time Restricted Eating in kontrolna skupina sta bile na izokaloričnem vnosu, to pomeni, da so pojedli toliko, ko so tudi porabili v dnevu. Se pravi, niso se ne redili, ne hujšali, imeli so maintenance vnos. Zdaj, še en plus te študije je bil, da težko narediš randomizirano študijo o prehrani, kjer lahko ful velik aspektov kontroliraš, oziroma tako so dejansko kontrolirajo vsak grižljaj hrane, ko so ga osebe pač zaužile. In sicer vsi, tako kontrolna skupina pol, tako kot tudi Early Time Restricted Eating so jedli v laboratoriju. In so pač naredili tako, da so obroki bili sestavljeni iz 33% kaloričnega vnosa je bil en obrok, jedli so 3-krat na dan, jedli so vse v laboratoriju, vse so dobili tam, znanstveniki so jim dali, oziroma pač tisti preiskovalci, tako da
so imeli res dober nadzor nad hrano in so tudi enačili in kalorije in makrohranila. Teda tudi tu ni prihajalo do razlik. Ok, in kaj so pokazali rezultati? Zdaj, čisto na hitro in na kratko. Pokazalo se je, da v roku 5 tednov Early Time Restricted Eating signifikantno izboljša metabolizem glukoze, neodvisno od kalorijskega deficita, medtem ko se pri istem kaloričnem vnosu, isti razporeditvi makrohranil samo pač čez celoten dan, to ni pokazalo. Se pravi, med dietama je prihajalo do signifikantne razlike v metabolizmu glukoze. Ok, zdaj pa, če se bolj natančno spustim v to, kaj je reguliralo Early Time Restricted Eating in kar ni reguliralo v kontrolni skupini, so v bistvu postenje imelo pozitivno vpliv na delovanje B-celic, ki so v bistvu, pač B-celice so celice, ki sodelujejo v metabolizmu glukoze, nižale so krvni pritisk in oksidativni stres. Medtem ko klasična prehrana oziroma pač posamezniki na klasični prehrani, ko so bili v kontrolni skupini, tam se ni prišlo do tega. Pa še ena stvar, ko se je pokazala, pa se mi zdi, da je fajn omeniti, je, da so imeli takrat, ko so izvajali posamezniki Early Time Restricted Eating, so imeli v popoldanskem oziroma v večernem delu dneva, so imeli ful nižji apetit. Se pravi, na dolgi rok bo višja adherenca oziroma lažje bojo konsistentni pri svojem planu prehrane tisti, ko izvajajo Early Time Restricted Feeding, zato ko je očitno psihično lažje oziroma karkoli, in bo na dolgi rok to tudi prineslo bolj optimalne rezultate. Mi pa vemo, to pa mislim, da se vsi strinjamo, tudi tisti, ko močno nasprotujejo, pa se naročujejo iz postenja, da adherenca je pri planu prehrane oziroma nasploh v lifeu najbolj pomembna stvar in je ključ do uspeha v pač karkoli si pač zastaviš. Ok, se pravi, imamo eno zelo v redu študijo oziroma zelo kvalitetno študijo, kjer lahko trdimo, da je pokazala, da postenje neodvisno od kalorijskega deficita povzroča spremembe na metabolizmu glukoze, ki so pozitivne, kar bi lahko pomagalo zelo veliko posameznikom trenutno. Gremo dalje. Naslednja študija je pa zdaj ta študija, ko sem jo v bistvu videl danes in je čisto sveža. Danes sem to v bistvu prvo videl na YouTubeu, gospodu doktorju, mislim, da je doktor Layne Norton. Sicer se z njegovo analizo strinjam v 80%, ampak 20% je glih tistih ta pomembnih, ko jih bom probal zelo razjasniti, zaradi tega, ker se mi zdi, da ni čist vsega povedal. A ja, pa tudi link od Layna bom delil spod v opisu, da si lahko vsak gre pogledati njegovo interpretacijo. Študija je bila spet ena, po mojem mnenju, kvalitetna, bila je narejena na ljudeh, bila je randomizirana s kontrolno skupino, imela je pa 39 posameznikov. Spet so bili posamezniki, teda je bila pač spet na moških narejeno, ampak tu pač žal ne morem kaj. Zdaj, v kontrolni skupini je bilo 19 posameznikov, v Time Restricted Eating skupini je bilo 20 posameznikov, vsi so bili v kaloričnem deficitu, kalorični deficit je bil identičen, razporeditev makrohranil so imeli pa mislim, da je bilo 30% iz maščob, 60% iz ogljikovih hidratov, pa 15%, 20%, nekaj takega je bilo iz beljakovin. Tehniko se je gibalo, zdaj pač na pamet govorim, tukaj bo itak slika. Zdaj pa pri tej študiji so pa uporabili drugo verzijo postenja. S to verzijo postenja se jaz načeloma, ne da se ne strinjam, da bi jo uporabljal v praksi, ampak jo rajš malo bolj bremzam, zaradi tega, ker se velikokrat zgodi, da glih pri tej verziji postenja pride do večje izgube mišične mase, če ljudi na dan, ko se postijo, imajo tudi na primer trening. To pa zaradi tega, ker so v tej intervenciji izbrali v bistvu 5-2 verzijo postenja, to pomeni 5 dni ješ ad libitum, oziroma pač oni niso jedli zdaj, da so se basali, jedli so pač to, ko jim je pasalo, in pol 2 dni v tednu poješ 500 kalorij. Načeloma kao ni važno česa 500 kalorij, ampak s tem se itak ne strinjam, v glavnem 500 kalorij. Pol so pa med študijo šli, da je bil samo en dan kalorijski deficit 500 kalorij, druge dneve so imeli pa vnosa, mislim na 2400, nekaj takega. In druga kontrolna skupina seveda je pa jedla normalno od 8 pa do 8. In zdaj, kaj so tu pokazali rezultati? Obe dve skupini sta bili v kaloričnem deficitu, to se je treba zapomniti. Pokazali so, da je bilo postenje superiornejše pri izgubi kilogramov, in to signifikantno, postenje je bilo superiornejše pri izgubi maščobne mase, tudi signifikantno, in postenje je bilo superiornejše tudi v manjšanju obsega pasu, kar je pa ful dober pokazatelj, da se je zmanjšala tudi visceralna maščoba, signifikantno v skupini, ko se je postila bolj. Visceralna maščoba je pa dejansko tista maščoba, ko je metabolno dejansko nevarna. Se pravi, če si ti bolj visceralno zamaščen oziroma zamaščenost okoli organov, boš poslabšal metabolizme glukoze, metabolizem, pač nasploh metabolizem, tudi če si na primer zunj zrezan, ker to se lahko zgodi, ljudje so lahko zunj suhi oziroma zgledajo suhi, pa so na noter zamaščeni oziroma okoli organov. Se pravi,
teta maščoba se je verjetno zmanjšala tu, ko se je pač zmanjšal obseg. In še enkrat, v skupini, ki je izvajala TRE, se pravi Time Restricted Eating, se je obseg pasu signifikantno bolj zmanjšal, kot v skupini, ko je izvajala samo klasičen kalorijski deficit. Zdaj pa en caveat, ko ga je pa treba povedati in je en ful velik minus študije. Prvo je to, da oni niso gledali za kavo, povedali so jim, kako morajo jesti, ampak niso pol kontrolirali za vnos beljakovin. Kar je po mojem mnenju škoda, da pač narediš vredno študijo, pa ne gledaš vnosa beljakovin, ko so v bistvu v tej sliki najbolj pomembne. In tu se je pokazalo, tudi Lane pove, da se je pokazalo 25% razlika na koncu. Mislim, da so jedli 31 gramov, so jedli na obrok beljakovin v skupini Time Restricted Eatinga, pa mislim, da 21 ali nekaj takega. V glavnem bom tule grdelil. Vem, da je bila 25% razlika v dnevnem vnosu beljakovin, kar je ful. Ampak, in tudi se tudi z Laneom strinjam, da ta razlika 25% v vnosu beljakovin ne pojasni padca telesne teže, padca maščobne mase, padca obsega pasu. Ok, čak malo zdaj. Res je, da mehanistično mogoče postenje nima drugačnega, ful boljšega vpliva kot pa kalorijski deficit. Sam če si glihkar omenil, da je bil adherence boljši na Time Restricted Eatingu, oziroma pač tudi, ko so izvajali 5-2. Mi vemo, to sem že prej rekel, da je adherence oziroma konsistenca v planu prehrane oziroma nasploh v lifeu je ključ do doseganja ciljev. In če ti v praksi, če se na papirju ne kaže nekih razlik, ok, superiornejše postenje ni v primerjavi z kalorijskim deficitom, ampak če se pa v praksi kaže, da ljudje, ko izvajajo delno postenje, 2-5 postenje, Time Restricted Eating, Early Time Restricted Eating, da imajo boljšo adherenco na teden, na 2, na 3, na 1 mesec, na 6 mesecev, na 1 leto, pa mislim, da v praksi se pokaže, da je postenje superiornejše. V glavnem, še ena študija, ko se mi zdi, da se nagiba v smer, da je postenje rahlo superiornejše. Ampak, ta študija ima en velik minus in bi jo bilo treba ponoviti oziroma narediti na nov način novo, ki bi vsaj, če ne druga, na isti način bila naredita, ampak da bi kontrolirala vsaj vnos beljakovin, oziroma enačila vnos beljakovin, če ne celo tudi, da bi dodali še vadbo, pač 2 do 3 krat teden, pa bi pol videli, kaj se zgodi. Ok, pa še zadnja študija. Govorimo pa o študiji, ki je opazovala, kaj se zgodi z miofibrialno proteinsko sintezo, oziroma mišično-proteinsko sintezo, če izvajamo Time Restricted Eating, da jemo od 10 do 6 zvečer, ali pa če jemo normalno kavo, pač oni so pojmovali kot normal eating patterns, se pravi od 8 do 8. In pač so gledali, kaj se dogaja z miofibrialno proteinsko sintezo. Ok, pa sem da hitro razjasnim, zakaj je v bistvu sploh to pomembno, zakaj so pomembni nivoji oziroma trajanje miofibrialne proteinske sinteze. Ok, če se osredotočimo samo na ta aspekt zdaj. Mi imamo v telesu mišično-proteinsko sintezo, pa mišično-proteinski breakdown. In zdaj, načeloma, če je vse ok, je tam 50-50. Zdaj pa ciljamo seveda načeloma še posebej, če hočemo napredovati v mišični masi ali pa nasploh v recovery ali pa nekaj, ciljamo, da je mišične proteinske sinteze več kot pa breakdowna. Zato to bo pomenilo, da bomo večino časa oziroma več časa bomo v anabolnem stanju kot pa v katabolnem stanju. In zdaj pač oni so pregledali, ko imaš ti normalen plan prehrane ali pa če imaš Time Restricted Eating, se pravi ena verzija postenja, če se med tem dvema intervencijama kaj spremeni, pač oni so predvidevali, da se bo na TRE zmanjšala mišična proteinska sinteza, zaradi tega, ker pač ti nimaš konstantnega priliva aminokislinov v obtok. Zdaj pa pogledamo, kaj se je dejansko pokazalo v rezultatih. Spet imamo randomizirano navzkrižno študijo na ljudeh, spet je bila srednja starost, mislim, da je bila poprečna starost 45 ali 46, bili so isto moški. Pa tako sem že prej rekel, dali so jih na 2 intervenciji, prvo so dali na intervencijo od Time Restricted Eatinga, se pravi so jedli od 10 pa do 6 zvečer, potem so dali pa na Normal Eating Patterns od 8 do 8. Študija vse skupaj je trajala 10 dni, gledali so pa pač primarni rezultati so bili itak pač miofibrilarna proteinska sinteza, so pa zraven gledali še druge markerje, ko so jih vzeli iz krvi, iz sline pa iz urina, če se ne motim. Pa opazovali so tudi telesno kompozicijo, ko so jo pa gledali z DEXA scanom, se pravi z zlatim standardom testirane telesne kompozicije. Ok, se pravi, v prvi vrsti, kar nas zanima, je, kaj se je zgodilo z proteinsko sintezo. In pokazalo se je, da med skupinama ni prihajalo do signifikantnih razlik v proteinski sintezi, niti ni prihajalo sploh do razlik. Če pogledamo rezultate, tule kar se bo pokazala slika, lahko vidimo, da ni prišlo, ne samo da ni bilo signifikantne razlike, ni prišlo do razlik.
Zdaj pa, kaj se je še spet pri tej študiji pokazalo? Spet se je pokazalo, da se je izboljšala regulacija glukoze, se pravi metabolizem glukoze se je izboljšal, ampak samo v skupini, ki je izvajala time restricted eating. A ja, pa mislim, da sem prej pozabil povedati, da je bil spet plan prehrane, je bil isoenergetični. To pomeni, da so imeli maintenance, se pravi, metabolizem glukoze se ni izboljšal zaradi kalorijskega deficita, ampak očitno zaradi enih presnovnih poti, ki jih določene vrste postenja aktivirajo. Zvišajo njihovo delovanje v primerjavi samo z klasično prehrano, ko si čez cel dan razporediš hranila. Pa kaj se je še pokazalo v tej študiji? Pokazalo se je, da je v skupini, ki je izvajala time restricted eating, prišlo do signifikantne izgube mišične mase okoli trupa. Reče se trunk muscle mass. Zdaj pa, to tudi oni napišejo, ampak da pa če jaz povem kontekst, kaj to v bistvu pomeni. To pomeni, da se da, mislim, da je bila razlika pol kilce, pol kile več mišične mase so izgubili v skupini TRE, ko pa skupina, ki je pač jedla normalno prehrano, ampak čisto celotna oziroma verjetno se 95% izgube mišične mase da pojasniti za izgubo vode, zaradi tega, ker je logično, da ker smo mi določen del dneva nimamo hranil, oziroma predvsem nimamo glukoze, bo telo moglo glukozo iz nekje dobiti. In glukoza za delovanje mišic se lahko dobi samo iz mišic. Se pravi, glukoza v mišicah je pa shranjena v obliki glikogena. In s tem, ko mi glikogen porabimo, kar ga bomo definitivno več porabili, ko bomo izvajali TRE, ko pa samo klasičen plan prehrane, zaradi tega, ker pač bomo porabljali več glukoze iz zalog, namesto iz obtoka, se bo zmanjšala telesna teža že samo zaradi tega, na račun ogljikohidratov oziroma glikogena iz mišic, plus zmanjšala se bo telesna masa oziroma telesna teža na vagi, s tem, ko bo voda šla zraven glikogena stran. Teda, dejansko se da celotna izguba mišične mase, ko je bila tule med skupinami različna, se da pojasniti za izgubo vode. No, in to je v bistvu to za danes. Pač, spet, 3 nove študije, eno študijo, v bistvu 2 študiji sem danes prvič videl, to tako je Layne Norton povedal, pa uno za miofibrilno proteinsko sintezo mi je tudi en poslal v zasebno, pa sem jo bolj pogledal, tudi za testo nisem bil pač seznanjen drugače, zaradi tega, ker je tudi bolj sveža. V glavnem, vse 3 študije se mi zdi, po mojem mnenju, so danes spet pokazale oziroma so nagnale tehtnico malo v smer določenih verzij postenja, predvsem time restricted eatinga in early time restricted eatinga v primerjavi z kalorijskim deficitom oziroma z normalnimi vzorci prehrane oziroma kakorkoli se to v slovenščino prevede. To je pa to. Upam, da ste se kaj novega naučili, upam, da sem bil dosti jasen, da nisem preveč zakompliciral. Če koga kaj zanima, v komentar, zasebno, ni panike, če nočeš komentarje pisati, da se ne javno izpostavljaš, sem pripravljen odgovoriti, tudi če imaš kak kontrargument oziroma če sem kak rezultat narobe predstavil, prosim, piš, da vidim, kaj sem zasral. To je to. Se vidimo v naslednjem videu, pa še enkrat hvala za ogled. Ajde.